Vsi radi igramo na mizne igre, ampak bodmo realni, koliko je takih, ko jih radi igramo večkrat? Bolj malo, ne? Zato bom danes testiral, ali je Les Game res tako enostavno, da se lahko vsak nauči in toliko nalezljivo, veš, da hočeš še eno rundo. Da lahko res to preverim, sem se odločil, da bom igral igro z različnimi profili ljudi. Igral sem z vaško frizerko, taksistom in lovilci Pokemonov. S Froci. Ko pa tu smešnega? Itak te bomo zmagali. Dje, vrde. To bi pa rad videl. Kar gremo, no? Tako. Ne da bi se hvalil, ampak zmagal sem vaško frizerko in taksista. Za Froce pa ne vem, sem že bistvo pozabil rezultat. Dva. Ne meni manj. Ne. Pravila so dokaj hitro razumeli. Se hitro naučiš, ne? To, da te premagamo. Kako vam igra? V redu. Je kar tako? Enostavna, hitro se človek nauči. Ja, tako je. Super. Tak pravila? Enostavna, mislim, sam, ko se navadiš. Padlo je celo neki idej, ki je vse bi še lahko igrali. Prostora nam zame je velik. Tako. Pa da se odigrati kole na avto. Kje bi še lahko igrali? Ja, na morju. Na morju? Šoli. V šoli? Med odmorom. Med pukom? Ja. Najboljše, ja. Razmišljal sem, kdo bi lahko bil moj naslednji nasprotnik. In sem ratal lački. Na prazen želodec pa ne moš razmišljati. Točno vem, kaj si mislite. Da nisem izkoristil idealne priložnosti, da bi igral s prodajalcem bureka. Ampak sem jo! En pizza burek bil. Pizza burek, malo je trenutno za počakati. Aha, a vmes lahko mi odigramo en last game? Ja. A ste že videli? Lahko pogleda, nisem videl, ampak ne. Komod, ja. To tole zelo glih idealen cajt pa imam. Treba se izogibati tem zidu, pa če se da recimo igrati na tak, da se preskakuje, tem boljše. Ne? Ena, dva, tri. Prodajalec bureka je takoj poštekal pravila in res se je boril, dokler ni zgubil. Ja, najlepša hvala, to je bila super. Hvala lepa vam za sodelovanje, ampak mislim, zanimljivo je zelo. Ja, si super. Me zmagal, priznam. Vem, da se čudno sliši, ampak prot men ni imel za burek. Otroci so igro takoj osvojili. Taksista in frizerko sem navdušil. Prodajalec bureka se je imel pa tak fajn, da mi je dal burek za ston. Za sabo. Zdaj, ko sem pa sit, me pa noben bok ne more premagati. Dobra ideja. Dobar dan. Dobar dan. Lep pozdrav, moje ime je Aleš. Pozdravljeni, sestra Anja. Pravila so zdaj bolj ko najjasna? Ja. Upam. Ja, malo imate prednosti, ne? Zato ker vi igrate dva proti mene, ne? Bože, a nimate pomoči? Bože, pomoč. No, zmeraj na to računam. Ko pa on pravi? Da grem naprej. A govori zdaj le? Ja, govori. Ja. Ker se mi zdi, da je tak ste že hoteli, da bo pa ja. Rekel, ne tja dat. Ja. Sej sva zmeraj, pač... Se poslušate? Ja. Pa ena, dva. Iste že? Ja, zdaj sem že. Pet potes. Ste jih rabili več kot jaz, ampak ste bili ful dobri za prvič. Zdelo se mi na začetku, da mogoče bo pretežko. Aha. Ampak potem sem videla, da je res tako zanimiva, preprosta, pa taka družabna, prav družabna, da človek lahko uživa. Dobro. Ali. Ja, najlepša hvala. Ja, enako. Dobro. Hvala. Da je igra preprosta in zabavna, to drži. Ampak, a je dovolj velik izziv za zahtevnega igralca? To lahko pa resnično preverim samo s pravimi strategi. Šahisti. Naredil sem preizkus. Zamenjal sem šah za last game. Ugotovil sem, da je tudi njim dovolj zagnala možgane. In nekateri so celo rekli, da bi jo lahko uporabili za predigro. Na tekmovanji. Za šah. Ok, družba. A kdo upa proti meni igrati? In potem sem izval še šahovskega velemojstra.
Ja. Aleš. Luka. Pomotil. Nisem ga mislil. Ti to šah igraš kaj? Daj se najdemo, pa odigramo kakšno. Aha. Pa si dober? Vele mojster sem. Zanimivo. Jaz nisem glih vele mojster, jaz sem bolj... Tak. Mojster, ali? Če treba kaj popraviti ali pa kaj takega. Ne? Pa to smučaš bolj smuka ali slalom ali... Ali te motim? Ja, se spet me motiš. Ja, ja. Ah, ne! Pečico sem doma posto žgano. Glej, jastreb! Prav to? Da. Ja, bravo. Bravo. To se je pa res super. Svaka čast. Kot ste videli, igra je preprosta, igraš jo lahko povsod in tudi šahovskim velemojstrom. Last game je manj kot šah, ampak nič kaj manj zabavno.